Najlepša hvala za uvodne besede in lep pozdrav vsem udeležencem in udeleženkam tega posveta. Hvala tudi seveda ekipi Mariborske knjižnice za pripravo 5. edicije tega posveta. Vsekakor je pomembno, da se vsako leto srečamo in spregovorimo o tej tematiki. Povedati moram najprej, preden začnem, to, da ko smo dobili povabilo in ko smo se prijavili za predstavitev na ABC pismenosti 5. del, smo mislili, da bo akcijski načrt že potrjen. Zato bom danes, in temu ni tako, jaz upam, da ga bomo na jutrišnji seji potrdili in spravili naprej v proceduro vse do vlade, tako da danes bom govorila o predlogu akcijskega načrta. Tako, najprej malo zgodovinskega pregleda, kako je pravzaprav prišlo do akcijskega načrta. Začnemo v letu 2006, ko je bila potrjena nacionalna strategija za razvoj pismenosti, pripravila jo je 15-članska komisija, ki jo je vodila dr. Sonja Pečjak. In ta strategija je bila podlaga za nadaljnji razmislek ministrstva, ki je bilo pristojno oziroma ki je pristojno za šolstvo in za načrtovanje različnih usposabljanj in projektov. To je sovpadalo tudi takrat z finančno perspektivo ESS. Ne vem, če se spomnite takratnega velikega projekta Zavoda za šolstvo, opolnomočenje učencev z izboljšanjem bralne pismenosti in dostopa do znanja, ki izvira iz takratnega časa. Potem je seveda prišel čas za posodobitev nacionalne strategije, in sicer tako je bila pripravljena nova, posodobljena, ki jo je pripravljala 24-članska komisija in ki jo je prav tako vodila dr. Sonja Pečjak. Ta posodobitev nacionalne strategije je upoštevala tudi zaključke in pobude prejšnje komisije, ki je govorila o tem, da je treba okrepiti sodelovanje s fakultetami, da je nujno medresorsko sodelovanje in da je treba spodbuditi uvajanje znanja in vedenja o pismenosti, da je potrebno obveščati, da je potrebno osveščati in usposabljati. Pomembno pri tej strategiji iz leta 2019 je ta, da je bila potrjena na vladi. To, tako kot smo slišali v uvodu, je to zelo pomembno, zaradi tega, ker je se vlada s tem nekako zavezala, da bo skrbela za razvoj bralne pismenosti prebivalcev in prebivalk Slovenije. Takoj za udejanjanje strategije odgovorna so recimo različna ministrstva, od tega, ki je pristojno za vzgojo, izobraževanje, znanost, kulturo, družinske zadeve, zdravje in tako naprej. Zakaj je pravzaprav prišlo do priprave nacionalne strategije? Bralna pismenost je omenjena v različnih strateških dokumentih. Od bele knjige iz leta 2011, od resolucije o nacionalni jezikovni politiki za različna obdobja 14, 18, 21, 25, od resolucije za nacionalni program za kulturo. Tako da v bistvu veliko dokumentov govori o bralni pismenosti in je bilo potrebno pripraviti en poseben dokument, ki bi prav to področje opredeljeval. Ravno tako je bila sprejeta tudi strategija razvoja Slovenije 2030, ki prav tako govori o razvoju slovenske družbe kot celote in prav tako izpostavlja pomen bralne pismenosti. In seveda tudi izsledki mednarodnih raziskav, katerim smo prisluhnili v ponedeljek. Takrat so rezultati PIRLS in PISA pokazali, da so dosežki slovenskih učencev in učenk dobri, da pa stopnje višjih ravni bralne pismenosti pa seveda ni zadostna, da veliko jih obvlada manj zahtevne bralne procese, višji bralni procesi pa so še vedno težavni. Zadnja izvedba PIRLS-a pa nam je pokazala padec dosežkov
Decembra pričakujemo rezultate PISE in bomo videli, kakšni bodo takratni rezultati. In kot je magistra Možina tudi povedala, v ponedeljek so bili tudi podatki PIAK raziskave, pokazatelji nezadostne stopnje bralne pismenosti odraslih. Vse to je pravzaprav pripomoglo k temu, da se je pripravila nacionalna strategija. Nacionalna strategija kot dokument seveda vsebuje pač poglavja, nekatere bomo danes si majčkeno bolj podrobno pogledali. Skratka, vključuje definicijo, razloge za nastanek, vizijo, strateške cilje, ki so razdeljeni še na podcilje, temeljna načela, cilje in ravni pismenosti po posameznih stopnjah izobraževanja. Tukaj je pomembno izpostaviti to, da so znotraj tega poglavja opredeljeni cilji, specifični cilji za posamezno obdobje, se pravi za predšolsko, osnovno šolo, po posameznih vzgojno-izobraževalnih obdobjih, srednja šola in tako dalje. In da poleg teh specifičnih ciljev so izpostavljene tudi ravni pismenosti, ki naj bi jih dosegli ob vsakem zaključku tega obdobja. No, in še zadnje poglavje, uresničevanje nacionalne strategije. Pa poglejmo, kako je z definicijami. Mislim, da smo si že včeraj in tudi v ponedeljek videli neke različne opredelitve tega pojma. V strategiji opredeljujemo bralno pismenost kot stalno razvijajočo se zmožnost posameznika za razumevanje, kritično vrednotenje in uporabo pisnih informacij. Bralna pismenost je ključna za razvijanje posameznikovih potencialov, za njegovo uspešno sodelovanje v družbi in je tudi temelj za vse druge pismenosti. Vključuje razvite bralne veščine, kritično razumevanje prebranega in bralno kulturo. Bralna kultura je zelo pomemben pojem, ki ga vključujemo v strategijo, in sicer je dejavnik pojmovanje, ki pojmuje branje kot vrednoto in kot motiviranost za branje. Bralna pismenost in bralna kultura sta neločljivo povezani med seboj, sta enakovredni. Gre za razvojno-procesni odnos, ki raste v soodvisnosti posameznikovih preteklih izkušenj, in gre tudi za dimenzijo, ki se razvija in dopolnjuje vse življenje, pri čemer ima na vsaki razvojni stopnji svoje posebne značilnosti. Ne gre pozabiti, da je bralna pismenost sestavljena iz branja, poslušanja, govorjenja in pisanja, tako da imamo to tudi stalno v mislih. Nacionalna strategija predvideva svoje uresničevanje skozi različne postavke, in sicer skozi razvoj in izvajanje različnih programov, skozi pripravo različnih kakovostnih gradiv, skozi promocijo tega področja, skozi izobraževanje in usposabljanje kadrov tako na univerzitetnem izobraževanju, kot tudi v času nadaljnjega izobraževanja in usposabljanja. Predvideva tudi povezovanje in mreženje izvajalcev, zato da se med seboj usklajujejo, povezujejo, da sodelujejo različne ustanove, kar je zelo pomembno. In tudi, da imajo prebivalci in prebivalke dostop do bralnega gradiva, raznovrstnega, kakovostnega gradiva v vseh oblikah. In seveda tudi določeno sistemsko ureditev, ki je povezana seveda tudi s financiranjem. No, in ena od teh sistemskih ureditev je bilo tudi imenovanje Nacionalnega sveta za bralno pismenost v začetku leta 2021. Nacionalni svet za bralno pismenost sestavlja 15 članov, to so predstavniki ministrstev, strokovnjakov različnih fakultet in nekaterih javnih zavodov oziroma agencij. Predsednik Nacionalnega sveta za bralno pismenost je dr. Boris Črnilec, ki je na Ministrstvu za vzgojo in izobraževanje državni sekretar. Naloge
ki jih ima nacionalni svet, so tukaj le izpostavljene na prosojnici. Jaz bi seveda izpostavila pripravo akcijskega načrta, kar pomeni seveda usklajevati naloge, pristojnosti in potem seveda spremljati tudi uresničevanje teh ukrepov, ki jih vsebuje akcijski načrt. Hkrati pa seveda Nacionalni svet za bralno pismenost spodbuja in promovira strategijo in njeno uveljavitev v strokovni in širši javnosti. O svojem delu pa poroča vladi. Zaradi tega je tudi pomembno to, kar sem že prej povedala na začetku, da je vlada potrdila strategijo in se seveda potem seznanja z delom in kaj se dogaja na tem področju. Akcijski načrt temelji na strateških ciljih nacionalne strategije. Strateške cilje imate tu navedene. Te strateški cilji vsebujejo v strategiji, so seveda še bolj razdeljeni, bolj podrobno. V glavnem seveda gre za to, da se ustvari en učinkovit družbeni okvir, ki bo omogočil razvijanje bralne pismenosti, da se razvija bralno pismenost posameznikov v različnih življenjskih obdobjih, da se temu področju posveča v okviru vzgojno-izobraževalnega sistema tudi posebno pozornost in da se omogoča in povečuje dostopnost do knjig in drugega bralnega gradiva. Akcijski načrt, ukrepi, ki so nanizani v okviru akcijskega načrta, upoštevajo načela, ki jih izpostavlja nacionalna strategija. Kar pomeni, da je bralna pismenost vseživljenjska pravica in odgovornost ter vrednota, da se seveda ozavešča o pomenu bralne pismenosti, da se jo promovira, da se k temu pristopa celostno, da se omogoča dostopnost, enakopravnost in pravičnost, omogoča individualizacija in personalizacija, strokovna odličnost in odgovornost, da so s tem povezana velika pričakovanja in določeni standardi, da se ponuja raznovrstnost branja in podpira in da se seveda to tudi načrtuje, vrednoti in tudi samo evalvira. Akcijski načrt ni kar nek dokument, ki lebdi sam zase, ampak se navezuje tudi na različne programe, ki obstajajo in tudi vzporedno nastajajo, tudi z posameznimi resolucijami, tle imate nekaj naštetih. In seveda vse te resolucije imajo tudi akcijske načrte, ki izhajajo iz teh programov, in pomembno je, da se v bistvu vsi te programi oziroma akcijski načrti tudi nekako dopolnjujejo. Zato je tudi pomembno to povezovanje. Akcijski načrt in ukrepi, ki so navedeni, so namenjeni različnim ciljnim skupinam. Se pravi, skupinam različnih starosti, potem tudi ranljivim skupinam, priseljencem, beguncem, Romom in seveda osebam s posebnimi potrebami, od majhnih do velikih. Akcijski načrt vključuje nacionalne ukrepe. Mi vemo in se zavedamo tega, da na lokalni ravni nastaja cel kup dejavnosti, ki podpirajo bralno pismenost, vendar akcijski načrt ne more recimo seveda čisto vsega zaobjeti, ampak lahko zaobjame pa te nacionalne ukrepe na nacionalnem nivoju, ki so seveda opremljeni tudi s kazalniki, zato da bomo lahko ugotavljali, kaj je bilo narejeno. Od teh ukrepov nekaj pričakujemo, neke učinke. Pomembno pa je pravzaprav pri tem akcijskem načrtu, mogoče sem majčkeno premalo poudarila to, medresorsko sestavo Nacionalnega sveta za bralno pismenost. To, da so pravzaprav vključeni različni deležniki, različna ministrstva, da je namen tudi tega akcijskega načrta in teh ukrepov, da se ministrstva med seboj povezujejo, tudi njihovi javni zavodi, njihove agencije in na različnih področjih, se pravi, ali bodisi na področju financiranja, da se določeni ukrepi krijejo iz različnih virov, ali pa na področju vsebine, ali pa že to, da se med seboj informirajo, da vedo, kaj se na določenem resorju dogaja in da seveda potem oni lahko s svojimi aktivnostmi
to dopolnjujejo. Prav tako vključuje različne stopnje vzgojno-izobraževalnega sistema, predšolsko, osnovno šolo, srednjo šolo, odrasle. Vključuje ukrepe z področja formalnega, torej in neformalnega izobraževanja in vključuje tudi ukrepe, ki so pravzaprav namenjeni splošni populaciji, ne vem, ne, skratka vsem, a ne. Če govorimo recimo o splošni knjižnici, splošna knjižnica je namenjena vsem, a ne. Poleg tega, da akcijski načrt seveda je namenjen bralni pismenosti in bralni kulturi, izpostavlja tudi še 3 druge pismenosti, ampak v povezavi z bralno pismenostjo. Kot sem že prej povedala, bralna pismenost je temelj za vse pismenosti. Zakaj smo izpostavili 3 pismenosti? Zato, ker so prioritete kot prioritetne opredeljene v okviru nacionalne in EU politike, se pravi, govorimo o digitalni, medijski in finančni pismenosti. Zdaj, če čisto sam na kratko, digitalna pismenost kot zmožnost varne in kritične uporabe digitalnih tehnologij za razumevanje in reševanje problemov, tako na različnih področjih, tako pri svojem delu, kot tudi v prostem času. Medijska pismenost kot veščina, znanje in razumevanje, ki omogoča posamezniku uporabo medijev na varen in učinkovit način. Medijska pismenost omogoča posamezniku, da je informiran, da kritično izkorišča priložnosti, ki mu jih omogočajo nove tehnologije in da kot takšen lahko sprejema tudi odločitve. In pa finančna pismenost, ki omogoča posamezniku, da razume in rešuje problemske situacije povezane s financami. To vključuje razumevanje pomena in delovanja denarja, sposobnost izbiranja racionalnih investicij in iskanja virov prihodka. Posameznik razume, kaj je denar, kako z njim ravnati in v povezavi s tem usvojiti tudi navade za kakovostno življenje. Znanje o tem mu nudi varno fizično in psihično zdravje. Zdaj, kot rečeno, akcijski načrt vključuje ukrepe iz področja bralne pismenosti in bralne kulture, omenja pa te 3 pismenosti v povezavi z bralno pismenostjo. Se pravi, bralna pismenost je podlaga za razvoj teh 3. Akcijski načrt je razdeljen na 2 časovni fazi. Zaenkrat pripravljamo prvo fazo od 20 do 25, se pravi, majčkeno, kot vidite, tudi za nazaj. In pa 25, 30, to bo pa potem sledilo v naslednji fazi. Sedaj pa nekaj besed o vsebinskih sklopih, ki jih vključuje ta predlog akcijskega načrta. Prvi vsebinski sklop vključuje ukrepe, ki delujejo, se pravi, ukrepe, ki jih izvajajo ministrstva oziroma njihovi javni zavodi, agencije in inštituti, ki delujejo v okviru teh ministrstev. In sicer v okviru svojih rednih, osnovnih oziroma posebnih nalog. Potem v drugem vsebinskem sklopu so vključeni ukrepi, ki zagotavljajo sistemske podlage. Kot veste, je seveda za določene aktivnosti pomembno, da imajo neke temelje v nekih zakonih, pravilnikih, smernicah. In seveda, če te pravilniki, zakoni in smernice vsebujejo neke cilje in načela s področja bralne pismenosti in bralne kulture, seveda potem to omogoča tudi uresničevanje strategije. Tretji vsebinski sklop so vključevanje Slovenije v mednarodne raziskave, se pravi raziskave PISA, PIRLS in PIAAC, ki dajejo vpogled v te dosežke učencev, dijakov in odraslih. In seveda pomembno je, seveda vse te raziskave mednarodne so pomembne tudi kot izhodišče za sekundarne študije, za evalvacijske raziskave, za projekte, ki nam omogočajo potem, da mi ocenimo nek poseben segment v okviru bralne pismenosti in bralne kulture vezano na našo državo. Četrti vsebinski sklop vključuje ukrepe, ki razvijajo
določene programe, modele, inštrumente, strokovna gradiva v okviru določenih projektov. Ta razvoj nam seveda pomaga potem tudi, da posodabljamo bodisi vzgojno-izobraževalne programe, bodisi da se pripravljajo določena usposabljanja, ki so namenjeni zdaj strokovnim delavcem lahko, ali pa tudi različnim ciljnim skupinam, ne, v okviru formalnega ali neformalnega izobraževanja. Peti vsebinski sklop je razdeljen na dva podsklopa, govori o izobraževanjih in usposabljanjih. Prvi sklop so izobraževanja in usposabljanja za strokovne delavce v vzgoji in izobraževanju in pa tudi za strokovne delavce na drugih področjih. Na primer na področju kulture, ne, splošne knjižnice, ali pa na primer na področju zdravstva, recimo pediatri, medicinske sestre ali pa recimo sociala oziroma družina, ne. To je, govorimo o Ministrstvu za delo in socialne zadeve. Potem pa drugi sklop, izobraževanja in usposabljanja za splošno javnost, kjer pa vključujemo izobraževanja za formalno in neformalno obliko. Zelo me moti tale stvar, ker ne vem, kam jo naj pomaknem, zdaj bom pomaknila navzgor, ker mi skozi zakriva prosojnice in slabo vidim, tako da se malo opravičujem, če majčkeno begam po temule ekranu. Vi najbrž tegale ne vidite. Zdaj 6. sklop. Dostopnost do bralnega gradiva. Zelo je pomembno, da se sistematično spodbuja vlaganje v nastajanje in izdajanje kakovostnih knjig in drugega bralnega gradiva in da se podpira knjižnično dejavnost. Ta sklop je razdeljen na 4 podsklope, skratka razvoj bralnih gradiv, se pravi, gre za nastajanje novih kakovostnih bralnih gradiv, za sofinanciranje bralnih gradiv, se pravi, da se nudi podpora razvoju založniških dejavnosti, potem, da se zagotavlja fonde v knjižnicah, kar pomeni, da se sofinancira nakupe knjig in obogatitev teh knjižničnih fondov tako v splošnih šolskih ali pa posebnih knjižnicah in da se s tem tudi povečuje dostopnost do bralnega gradiva tudi za tiste ciljne skupine, ki dostopajo težko do svojih gradiv, ki so za njih primerni. In pa 4. podsklop, odprtost knjižnic oziroma drugi načini povečevanja dostopnosti do knjižničnih fondov. 7. sklop. Tukaj se je Nacionalni svet odločil, da vključi projekte in programe, ki spodbujajo bralno pismenost in bralno kulturo, ki že obstajajo, ki so ciljno namenjeni pač temu dvigu bralne pismenosti in bralne kulture in so se pokazali kot učinkoviti in so ključni. Recimo nacionalni projekt Rastem s knjigo, ki ga gotovo poznate, ali pa bralna značka. Tukaj noter so tovrstni programi in projekti vključeni. Pa potem še 8. sklop, promocija projektov. O tem sem že povedala na začetku, kako je pomembno pravzaprav tudi posveti ali pa določene akcije, ki promovirajo bralno pismenost. Bralna pismenost in bralna kultura so stvari, o katerih moramo stalno govoriti, ne, se moramo stalno o njih izobraževati, nikoli ne moramo reči, da smo s tem zaključili enkrat za zmeraj, ampak se vedno znova in znova pojavlja, govori o tem in tako. Tako da ta sklop je razdeljen prav tako na 4 podsklope, in sicer vključuje kampanje in akcije. Kot veste, ne, nacionalni mesec skupnega branja, ki se je ravnokar zaključil. Potem tedni vseživljenjskega, ne, ni se še zaključil, oprostite. 8. oktobra se bo. Malo mešam že datume. Potem tedni vseživljenjskega učenja,
potem spletne strani in portali, ki so namenjeni spodbujanju branja in razvoju bralne pismenosti. Danes bomo slišali tudi nekaj o spletni strani Družinska pismenost v nadaljevanju, potem so pa seveda še druge spletne strani in portali, ki jih v ta sklop umeščamo. Potem pomembno se nam zdi tudi, da se na drugih področnih portalih promovira branje, in da te portali predstavljajo tudi branje kot eno pomembno vrednoto in vseživljenjsko spretnost. Na primer, Ministrstvo za zdravje oziroma NIJZ ima svojo spletno stran, ali pa recimo bomo iskali še druge spletne strani, pri katerih bomo lahko promovirali branje in pomen tega pravzaprav tudi za fizično in duševno zdravje. Potem imamo pa še četrti podsklop, in sicer ta sklop govori o tem, da se promovira branje in bralna kultura v javnih medijih, se pravi preko različnih programov ali pa oddaj ali pa recimo različnih akcij in spodbud, na primer preko radia in televizije ali pa tiskanih medijev. Tako, to je bilo pravzaprav na kratko o tem. Zaključujem z nekaj utrinki, ki prikazujejo različne situacije branja v ednini, dvojini, množini, medvrstniško, medgeneracijsko. Jaz vam želim zelo veliko branja, želim vam veliko sodelovanja, ker verjamem, da lahko skupaj dosežemo več. Zahvalila bi se Mariborski knjižnici za povabilo in za priložnost predstavitve našega dela na ministrstvu.